V tokratni oddaji Koluce posvečamo Planinskemu društvu Postojna, v katerem so nedavno izvolili novo vodstvo. Za novega predsednika so člani izbrali Mirana Hebarja, ki smo ga povabili k razgovoru. Družba mu je delal podpredsednik Oskar Ščuka, s katerim sta razkrila nekaj projektov, ki jih pripravljajo, pa tudi samo delovanje društva podrobneje predstavila. Planinsko društvo Postojna ima zares bogato tradicijo, saj dokumenti kažejo, da je nastalo na začetku 20. stoletja, ko je bila v Postojni ustanovljena ena prvih podružnic slovenskega planinskega društva. Kaj več o tem pravzaprav zdaj še raziskujem, kako in kaj je bilo. Drugače je vse to z začetkom prve svetovne vojne in še potem, ko so te kraji prišli pod Italijo, je to delovanje tega društva zamrlo, prenehalo zaradi takratne situacije, je pa potem bilo na novo ustanovljeno leta 1947, kmalu po vojni, kot podružnica slovenskega, ne, Planinsko društvo Slovenije ali nekaj takega je bil naziv. In tako da štejemo to potem kot povojni začetek našega planinskega društva. Če smem navezati na Mirana, no leta 1947, ko je Postojna dobila spet Slovensko planinsko društvo, so se odločili takratni postojničani, člani društva, da naredijo na nanos kočo. No in 48. leta se je ta koča začela delati, 49. je bila končana. Zdi se mi, da je bila to prva povojna slovenska planinska koča zgrajena v takrat novi Jugoslaviji. No, res, da 57. leta, ko smo se takrat kar množično pridružili Planinskemu društvu Postojna, namreč predsednik takratni je bil Rozman Ivan, imenovan Očkas, in takrat se je tudi začela graditi ta koča na Pečni repri. Imenovali smo jo Mladika, kajti v glavnem smo bili sami pokovci, ki smo to takrat delali. Bilo je kar nekaj takšnih in drugačnih presenečenj pri gradnji te koče. No, vsak je delal po svojih močeh. Tisti najbolj, ki so dejansko vrli, to so pa žal že pokojni. Mi, ki smo bili takrat še otroci, smo v glavnem delali na poteh in te manjše stvari. Poleg Rozmana so za vzpostavitev in širitev planinske dejavnosti na Postojnskem zaslužni še drogerist Cvelf, mojstra Čelan in Lenček, brata Klede. No in potem je prišla ta medvojna generacija, povojna generacija, ki bi rekel, ki je bil Pavel Vrtovec Pavle, žal tudi že pokojni, ki je imel eno tudi glavnih besed pri izgradnji te koče Mladike, kjer smo zdaj. Pred dnevi je v društvu potekal občni zbor, na katerem so izvolili novo vodstvo, ki že snuje nove projekte. Med prioritete si postavljajo Vojkovo kočo na nanosu. Jaz sem zdaj prevzel nasledstvo Vlada Smrekarja, ki se je trudil polne tri mandate vodu društvu. So imeli kar že v preteklosti en tak, bom rekel, velik zalogaj je bila obnova te koče. Bom rekel, predvsem finančno je bilo to velik zalogaj, ampak zdaj imamo to kočo, bom rekel, štimeno v lepem stanju in upajmo, da nam bo pa tudi ta sredstva začela vračati. Vsekakor je zdaj naslednja faza, da se moramo kaj tudi z našo kočo na nanosu ukvarjati, tako da se bomo z člani gospodarske komisije pri Planinski zvezi se bomo dobili, skupaj naredili en načrt, en plan, kako bomo pa zdaj še to kočo malo poštimali. Kakšni so načrti s kočo na nanosu? Vsekakor bomo najprej šli na tiste ureditev tistih stvari, ki so nekje vezani na zakonodajo.
ureditev ekološke greznice in sanitari. Potem je treba tudi na požarnem redu kaj narediti, požarne stopnice in pač uskladiti z sodobnimi, mislim, temi zdajšnjimi predpisi. Tu so vsekakor, bom rekel, najbolj nujne, najbolj, bom rekel, stvari, ki bodo šli v prvi plan. Koča Mladika pa je z novimi oskrbniki po res dolgem času spet zaživela. Zdi se mi, da smo imeli kar srečno roko pri izbiri kandidatov za Kočo Mladiko, kajti z mladostjo, z njimi, ki so prišli gor, se je tudi Koča Mladika spet pomladila in je dejansko Mladika. No, znano sem mi pa rekel tako, ker je premiran omenil sredstva. Seveda so problem sredstva. Nano smo obnavljali tam v 80-ih letih, ko je bil v zelo slabem stanju, tako z oskrbniki, kot, bi rekel, statično oziroma, ne vem, kako bi se še izrazil, koča kot taka je bila v zelo slabem stanju. No, takrat dejansko ni bilo problem za sredstva, kajti kar nekaj delovcev nas je bilo iz Postojnske jame in Postojnska jama je imela zelo pozitiven odnos do planinstva in smo lahko obnavljali kočo, tako da smo jo prezidali, popravili, prekrili, marskaj naredili, ampak v 30-ih letih, pač 30 let je naredil svoje in koča je spet potrebna, tako kot je rekel predsednik, obnove. Upam, da nam bo tokrat priskočila na pomoč tudi Planinska zveza s temi novejšimi greznicami, ki so, kajti zdi se mi, da so prav sanitarije tiste, ki so najbolj potrebne za obnovo. Vsekakor bom rekel, ta koča na nanosu, bom rekel, je že ena klasična planinska koča, čeprav ni v nekem sredohorju ali v nekih visokih lokacijah, ampak dejansko nudimo vse od prehrane do prenočišča v njej. Bom rekel, želeli bi jo malo še urediti tako, da bi lahko mogoče v ni tržili že tudi pravke še malo turizem, počitnikovanje, drugače pa bom rekel, vse to, kar vsaka planinska koča nudi in nekaj to se dobi v njej. Poleg upravljanja z Vojkovo in Kočo Mladiko je osnovna dejavnost Planinskega društva Postojna organizacija planinskih izletov. V preteklem letu se še zmeraj lahko pohvalimo, da smo imeli čez 300 članov v društvu, upam, da bo tudi letos tako. To je že kar taka lepa številka za naše, bi rekel, za naše društvo. Trudimo se, da vsak, bom rekel, vsaj vsak mesec naredimo en izlet za odrasle in en izlet za otroke. Seveda za mlade se potrudimo še narediti tudi poleti planinski tabor, kjer pa tudi, bom rekel, tudi že starejši pridejo, bom rekel, včasih so sicer od začetka prišli kot spremljevalci otrok, pa jim je bilo všeč in potem so še zmeram že več, že skoraj skozi desetletja nekateri še zmeram prihajajo na ta naš tabor. Ne? Tako da dejansko se trudimo največ delati na temu od hoja v gorah pa gibanja v naravi. No, če smem, in ni samo to, ne, planinska društva in tudi naše društvo se ukvarja tudi z vzdrževanjem poti, ki jih imamo. Ne? To moram poudariti, imamo markacijsko komisijo oziroma odsek, kjer Marjana moram še posebej pohvaliti, kajti letos je dobil tako državno kot tudi občinsko priznanje za delo na tem področju. Imamo kar nekaj poti, recimo kompleten nanos, Javornike, Sveto Trojico in vse to je v naši oskrbi. In prav naslednji teden se bomo podali in na novo markirali poti tako na Javornik, Veliki Mali in pa na Planinsko goro iz planinske smeri. Tako da je dela dosti in če kogar zanima, je vljudno vabljen planinsko društvo, kjer mu sigurno bo dolg čas. Članstvo pa prinaša tudi praktične ugodnosti. Se pravi za razno udejstvovanje na izletih in tako naprej, so pa še tudi predvsem ugodnosti, ki jih nudimo preko Planinske zveze, s tem, da smo člani, da je naša društvo član Planinske zveze Slovenije. Najbolj znana vsem je verjetno ta, da se dobi za članarino popust za prenočitev v planinskih kočah po Sloveniji oziroma tudi drugod po Evropi, bom rekel, z članicam, podpisnicam tega našega sporazuma.
In potem je tudi zavarovanje, predvsem nezgodno zavarovanje, v primeru nezgode in morebitnega potrebnega reševanja. Pa da bom rekel tudi na koncu raznih ugodnosti pri nakupu planinske opreme, so tudi določeni z raznimi dobavitelji podpisane pogodbe, da se da tudi, bom rekel, opremo na malo ugodnejši način nabaviti. Opremo tudi izposojajo. Predvsem bom rekel taka, najbolj osnovna oprema za nekakšno ferato na zahtevno pot, kot je čelada, plezalni pas. Naše društvo pač skrbimo, da imamo zmeraj vsaj za enih 20 ljudi opreme, da gre na taka četica lahko nekam v hribe. Zdaj si urejamo društvene prostore, planiramo, da bomo imeli tam tudi to opremo spravljeno in si bodo člani, pa mogoče tudi ne člani, to opremo lahko izposojali in jo uporabljali. Za izposojo opreme ali pa včlanitev v Planinsko društvo Postojna se ustavite v novih društvenih prostorih v Pivki. Prostore smo dobili. Prav prijazno nam jih je ponudila občina Pivka. Imamo dva prekrasna prostora, istočasno so nam dali tudi denar za prenovo. In prav danes se končuje ta prenova, tako da bojo z današnjem dnem prostori na novo opremljeni, tudi s pohištvom in tako naprej. Žal tega posluha v postojanski občini ni bilo. Kot še dodajajo, lahko člani članarino poravnajo tudi v koči mladiki in se na to udeležijo katerega od načrtovanih izletov. V letošnjem letu nam na žalost vreme ni kaj preveč služilo v ta namen. Bili smo zdaj, bom rekel, z odraslimi se je bilo na Škabrijelu, smo jo udarili po, bom rekel, po Horiški še do Doberdobskega jezera in na koncu se je pristalo na italijanski obali, še ogledali izvir reke Timave in tako naprej. Tu je bil en tak, z mladimi se odpravljamo v to soboto na ušesa Istre, bom rekel, spetli na sam kraški rob in tudi na državni rob obenem. Ne? Tako, to so eni dve taki, ki bi rekel, zdaj v tem času bili. Vsekakor je pa, bom rekel, najbolj zanimiva zadeva, ki se bo delala bo poleti, to bo planinski tabor, ki bo letos na Jezerskem. So vmes, bom rekel, še naredimo pač priložnostno odprilike, če je vreme lepo, če ima vodnik čas, pol vsekakor naredimo neki izlet. To objavljamo na naši spletni strani, tako da je najboljš, bom rekel, tisti, ki jih zanima, da našo spletno stran društveno spremljajo, gor objavljamo dohodke. Zdaj upam, da se bomo nam uspelo tudi udeležiti srečanja slovenskih planincev, ki bo v Kamniški Bistrici čez dober mesec. Ture niso tako zahtevne. Tudi tisti, ki nimajo pohodništva v nogah, bi jih zmogli. Če smem reči, imamo v društvu tudi eno skupino, ki se imenujejo stoletniki. In če oni zmorejo, potem zmore vsak. Čeprav imajo kar že nekaj kilometrov v nogah. Ampak gre. Seveda so pa zraven vodniki, ki zberejo take poti, da so varne in pa da jih lahko prehodi pač vsak verjetno. Eden ključnih elementov Planinskega društva Postojna je zagotovo mladinski odsek, katerega del so tudi danes 18-letni Nika, Aljaž in Jaka, ki so se društvu pridružili pred 10 leti na pobudo družinskih članov in v njem tudi ostali. Predvsem zaradi družbe, pove Nika in tudi... Zaradi tega, ker mislim, da bomo vsi en toliko radi hoje v hribe, zaradi tega, ker doživiš pač nekaj novega, nek novega se naučiš. Vsekakor pa ne gre zanemariti tudi pristnega stika z naravo in seveda dogodivščin s prijatelji. Pri nas je vse to delo z mladino, začne se že v šolah z planinskim krožkom, pa se pa to nadaljuje skozi izlete, ki se jih trudimo izvajati enkrat na mesec. Imamo pa še dve taki malo večja projekta, ki jih izvedemo. Eno je zimovanje, to je zdaj letos bilo šele drugo leto, to je po zimi. Največji višek vsega je pa seveda planinski tabor poleti. To gremo pa za en teden s šotori v naravo, pa pač večino časa preživimo v gorah. Kot si mi povedal, je zanimanje za planinstvo v šolah, se pravi pri najmlajših najbolj zaznati tam, kjer so mentorice. Ja, v bistvu mentorice so tako kar zelo pomemben del našega mladinskega odseka, ker one s pomočjo tega planinskega krožka dejansko vzbudijo zanimanje za hribe, za gore v teh otrokih
in pač potem one tudi razdelijo vabila za izlete, zbirajo prijave in to tako, da gre kar velika zasluga njim, no, zato da sploh imamo kar precejšnje število otrok, no, tudi tja, en avtobus, dva avtobusa na izlet. Tu so izleti, ki niso najvišji hribi, izleti, ki so primerni za otroke, ker na primer okoliški hribi, kakor so Vremščica, bolj pa tudi po Primorski in po Sloveniji. Pač izleti, kjer se jih uvajajo tu, da potem lahko hodijo više. Mislim, izleti so primerni njihovi starosti. Med bolj priljubljene hribe na našem koncu pa Jaka uvršča. Mislim, da bi bila tu ali Trojica ali pa Manus. Pač sta taka primerna z hojo v hribe, no nista predzahtevna. Poleg izletov pa mladinski odsek vsako leto pripravi tudi mladinski tabor. Ta mladinski tabor je tak vrhunc našega dela, zato ker v bistvu to je tisti res ta pravi moment za te otroke. Mi jih že skozi celo leto pač pripravljamo na to, kako fajn se bojo imeli takrat. In je pač malo drugače, ali ti zjutraj ostaneš doma, pa doma poješ zajtrk, pa pogledaš televizijo, greš pol na izlet, ali pa dejansko se zbudiš v šotoru, si tam namažeš kruh, pa pol iz tabora greš naravnost na en hrib, se vrneš v tabor, je tako res iz naravo, pa tabor ni ogni in to. V bistvu na taboru se tudi dosti bolj povežemo med sabo, malo te družabnosti, družabnih iger in tega. Tako da otroci pa res rate na taka zaključena družba in jim to pomeni res nekaj tazga, velikega. Mladinski tabor bo letos potekal konec julija na Jezerskem. Časa za prijavo je še dovolj. Več informacij o njem, kot tudi o mladinskem odseku in drugih dejavnostih, pa boste našli na spletni strani Planinskega društva Postojna. Vsekakor je vsak dobrodošel. Bom rekel, tudi ne delamo za enkrat nekih razlik, ali je član društva ali ni član društva, tako da če si kdo želi iti z nami na izlet, je dobrodošel, tudi če ni naš član, vsakega rade sprejmemo. Je pa seveda dobro, da potem, če se mu zdi stvar zanimiva in če želi naprej z nami se udeleževati naših pohodov in izletu, je pa dobro, da zaradi in zavarovanj in ostalih stvari, da potem s časom poravna tudi članarino. Ob obisku na Pivškem in Postojnskem so socialni demokrati, območna organizacija Postojna, ministra za kmetijstvo in okolje ter podpredsednika vlade Republike Slovenije magistra Dejana Židana povabili na okroglo mizo o razvoju kmetijstva, gozdarstva in lesarstva. Slovenija se sooča s problemom sive ekonomije, je zbranim udeležencem pojasnil minister. Po oceni računskega sodišča naj bi brez računov posekali četrtino dreves, na črno naj bi prodali kar polovico proizvodnje vina. Opozoril je, da gre 6% bruto domačega proizvoda iz države, ker potrošniki kupujejo proizvode tujih proizvajalcev ter s tem poganjajo gospodarstvo in polnijo davčno blagajno v drugih državah. Iz Evrope lahko za subvencije v kmetijstvu do leta 2020 pričakujemo od 134 do 138 milijonov evrov, kmetovalcem sporoča minister za kmetijstvo in okolje. Denarja za program Razvoj podeželja je za prihodnjih 7 let milijarda 160 milijonov evrov. Dotaknil se je tudi gozdarstva in lesarstva. Zgodba lesa je zgodba o neuspehu, je ocenil minister Židan. Še leta 1875 je bila gozdnatost v Sloveniji 35%, v lanskem letu pa nekaj čez 62%. Od gozda, ki se širi na račun kmetijske zemlje, pa v Sloveniji nimamo veliko, ocenjuje Židan. V zadnjih 22 letih naj bi uspeli predelavo lesa spraviti na kolena. Število delovnih mest je v lesni industriji s 35 tisoč padlo na nekaj več kot 10 tisoč. Mi imamo akcijski načrt Gost je lep, ta je dal neke učinke, zrena javna uredba, dosti razgovora, v tem trenutku pa bomo šli v prenovo, ki pomeni, da bomo imeli več investicijskih vlaganj. Samo ministrstvo, ki je pristojno za kmetijstvo in gozdarstvo, je že objavilo prvi razpis za dva gozdno-lesna centra, to bomo nadaljevali. Pripravljamo razpis tudi za združevanje lastnikov gozdov, ki so razdrobljeni, tako da bi več dobili. In naš cilj je pa dosti enostaven, spremenimo tudi zakon o gozdovih na ta način, da uvedemo sledljivost, da stopimo na prste črne oziroma sivemu trgu. Od obiska ministra v Postojni pa si veliko obetajo
v Srednji gozdarski in lesarski šoli. Saj bodo na ministrstvu preučili možnosti, da bi nekaj državnega gozda, ki še nima upravljavca, prenesli v brezplačni zakup in upravljanje šoli. Gospa ravnateljica mi je predstavila svoj program, predstavila mi je tudi potrebo, da se mladi ljudje tudi učijo v narave in tudi tole, da je v bližini 100 hektarjev državnega gozda, ki nima najemnika. In jaz sem se zavezal, da bom takoj preveril in poiskali bomo kakršnokoli obliko pravne možnosti, da če je šola zainteresirana, da damo tudi šoli v uporabo gozd, zato ker podobno počnemo tudi z kmetijskimi zemljišči. V tem trenutku je že nekaj čez 2000 hektarjev kmetijskih zemljišč v brezplačno uporabo, to je državni kmetijski zemljišč, šolskemu sistemu Slovenije, saj otroci se morajo nekje učiti. Mi smo našli te gozdove, nekako tudi pripeljali pot do tega trenutka, da ti gozdovi so prosti, in jaz bom res zelo vesela, če se bo zgodilo, da bomo dobili te gozdove oziroma da bo šola dobila te gozdove v upravljanje. Prav gotovo bomo z njimi dobro upravljali, predvsem pa številnim generacijam za nami omogočili, da delajo v šolskem gozdu, kar pravzaprav vsi glede na rezultate in na kvaliteto dela naši dijaki in ta šola tudi zasluži. Prednosti učnega gozda je več. Odvisno bo, kako bo velika površina. Zdaj, če bo to neka srednja površina, bodo dijaki lahko v nekem imeli en del, kot temu se reče vzorčno ploščo, jo od prvega do četrtega letnika, kar pravzaprav se ne da kaj dosti videti pod vodstvom učiteljev na njej delali in potem seveda čez leta prišli pogledati, kaj so naredili in hkrati bodo lahko dijaki, ki so trenutno bodo v izobraževanju, videli, kako učinke dela generacij pred njimi. To pomeni, da bomo imeli na enem mestu, torej na enem mestu več vzorčnih plošč, kjer bodo oni lahko videli rezultate svojega dela, ker v gozdu je pravzaprav eno leto nič, ne? Potem pa dela seveda tudi različnih generacij. In kaj se zgodi z nekim načinom dela, kaj se zgodi z drugačnim načinom dela in tako naprej. Na posvetovanju les kot razvojna priložnost v regionalnem razvojnem programu Notranjsko-kraške regije 2014-2020 so udeleženci razpravljali o tem, kako revitalizirati lesarstvo kot eno vodilnih gospodarskih panog v regiji, kako spodbuditi predelavo lesa na višji ravni, tako po količini kot po dodani vrednosti. Nekaj časa pa so namenili tudi povezovanju lesno-predelovalnih podjetij, razvoju in inovativnosti v lesno-predelovalni dejavnosti ter organiziranju in povezovanju malih lastnikov gozdov. Kako iz primeža usihanja lesno-predelovalne dejavnosti smo povprašali nekaj udeležencev posvetovanja. Najprej, tako kot se mi zdi, prva stvar. Država se ne odloči, ali je les ali ni, dokler bomo vlagali v to tista druga razredna sredstva, ki so zelo mehna, potem pač lesna industrija ne bo in tako se z njo dogajali. Verjemite mi, da znanja imamo, ki še ni propadlo, imamo lesne šole, imamo tudi inovativne zadeve, ki jih pač prodajamo drugje. Se pravi, prvi pokrep, država naj se odloči, da lesna industrija zarej hoče imeti, ne samo na filozofskem nivoju, sprav, kaj to pomeni, da bo v njo začelo vlagati. A ne? Pa mogoče, da zapremo kako jeklarno ali kaj podobnega in vložimo v to. In da bomo znali kvalitetno povezati, se pravi, les s turizmom, z gozdom, vodo in pa z akterji, ki na podeželju živijo. Se pravi, les je od ljudi, na nek način, ki so na podeželju. In ali jih znamo mi pritegniti, ali jih znamo samo na deklarativni ravni, ali jim damo možnost, da sploh spregovorijo. Lesna industrija je v preteklosti oziroma v prejšnji državi bila zelo močna, zelo dobro organizirana. Imeli smo, pozaprav je bilo to lesno, gozdno lesni sistem je deloval, ne? Ampak ta zadeva je bila čisto politično ustvarjena, se pravi, lastniki gozdov preko takratnih gozdnih gospodarstv so mogli prodajati les lesni industriji. Ta zadeva se je vzpostavila tam nekje, mislim, da v 70-ih letih, ne, in je pol delovala do konca 90-ih let. Posledično je bilo lesne industrije, to je spet moje videnje, zagotovljena lesna surovina po dogovorjenih cenah, ne,
ker tam v 70, začetku 70-ih let, vsaj kolikor je meni znano, je bila ta naša lesna industrija izjemno tehnološko, organizacijsko in se nas razvita, zaradi tega sistema, ki se ga je ustvarila, ne, je pa potem, bi rekel, za časa začela tehnološko lahko nazadovati. Vedeti moramo tudi, da je v takratni lesni industriji trg zagotovljen v bivše skupne države, ne, za osnovne proizvode, žagarske proizvode. No, in po je prišla pa osamosvojitev, verjetno nesrečna lastninjenje in tako naprej, da se lesna industrija, bi rekel, popolnoma izčrpala in je postala popolnoma nekonkurenčna in je propadla. Ne. Kako do rešitve? V prvi vrsti bi država kot država mogla jasno začeti stimulirati prvič porabo lesa, za splošno porabo lesa, od gradbenih, bi rekel, v gradnji, ne samo kot stavbno pohištvo, ampak kot gradnja, da se promovira les v energetske namene, ama ne samo kot korjenje, ampak kot izolacijske namene, material in podobno, to je eno. In seveda na drugi strani bi mogla potem stimulirati nastajanje teh lesno-industrijskih obratov oziroma povezav, ki so nekoč obstajali. Predstavljam se verjetno, da ob teh jedrah, ki jih zdaj še na srečo imamo. Po mojem mnenju najbolj tako, da začnemo lesene izdelke kupiti. Ne, mi smo zdaj v dvorani, kjer so vsi stoli kovinski in z plastiko, kjer so mize kovinske in plastične. Jaz recimo sem od osnovne šole do mature bil na lesenih stolih, v lesenih klopeh, lesene table smo imeli in šele kasneje, no, moj otroc pa že, so pa sedeli na kovinskih stolih. Ne. Recimo skratka premehna poraba teh izdelkov, verjetno tudi podcenjevanje teh izdelkov in tudi, bi rekel, neka težna, končno lete, mi Slovenci smo kmečki narod, ne? In smo se razvili v recimo svetovljane. Ne? In zdaj to svetovljanstvo razumemo z velikimi avtomobili, z jahtami in z železobetonskimi stavbami, v katerih živimo. Ne? Žal je ta, mislim, ta trend se pa v svetu spremenil, ne? Zdaj je pravzaprav moderno bivati v sredini iz čim bolj naravnih gradiv, pomen lesa, pomen konoplje, pomen lanu in tako dalje. In mislim, da če bomo znali to premisel, bomo odkrili, da imamo izrazite prednosti in da se lahko z rabo naravnih, domačih, torej tukaj rastočih, avtohtonih materialov postavimo pravzaprav na zemljevid sveta, tako z izdelki kot z oblikovanjem in z kvaliteto. Občina Postojna ta hip sodeluje v treh projektih čezmejnega partnerstva Slovenija-Italija 2007-2013 in sicer v projektu MAK, ki ima za namen vzpostavitev konzervativnega centra sodobnih umetnosti, v projektu PESKA, ki se osredotoča na vzgojo za zdravo prehrano in projektu Julius. V projektu sodeluje 11 partnerjev iz Slovenije in Hrvaške, od tega jih je 5 iz Slovenije in sicer Društvo za plezalno kulturo iz OSPA, Občina Jesenice, Triglavski narodni park in Občina Postojna ter Zavod Šport Ljubljana. Projekt Julius ima namen, da spodbuja kolesarstvo in plezanje, športno plezanje. Zato smo se odločili, da v sklopu tega projekta pač zgradimo plezalno steno v telovadnici osnovne šole v Prestranku, v katero že sedaj uporablja športno društvo Proteus, ki se aktivno ukvarja s plezanjem. Plezalna stena je namenjena vsem občanom. Konec tedna bodo izvedli brezplačne tečaje za vse, ki jih športno plezanje utegne zanimati. Ob otvoritvi v začetku maja pa je tam že potekalo državno prvenstvo v plezanju.
Prestranska plezalna stena pa ne bo edina pridobitev, ki je predvidena s projektom Julius. Ker je na projektu še nekaj sredstev ostalo in projekt se zaključi septembra 2013, smo se odločili, da zgradimo v parku za pošto, ki se bo sedaj obnavljal, tudi manjšo plezalno steno, katera bi bila namenjena predvsem otrokom, ki bi se hodili tja igrat na igrišče in bi se obenem spoznavali s plezalnimi veščinami, in da naredimo tudi kolesarski vodnik po postojnski občini, da v bistvu obstoječe kolesarske poti vnesemo v aplikacijo, katera bo dosegljiva preko mobilnih naprav. Vrednost projekta Julius je bila za postojnsko občino sprva ocenjena na 27 tisoč evrov. Z odstopom drugih partnerjev in pač nemožnosti izkoriščanja sredstev drugih partnerjev v projektu smo pridobili še dodatnih 21 tisoč evrov, tako da je zdaj skupna vrednost 48 tisoč evrov. Vse aktivnosti projekta Julius so v 95% krite z evropskimi in državnimi sredstvi. 5% je primaknila občina. Operacija Podjetno v svet podjetništva, ki je namenjena mladim, brezposelnim, izobraženim osebam, je napolno zaživela tudi v naši regiji. Vseslovenska operacija, ki jo vodi Regionalni center za razvoj iz Zagorja ob Savi, ima za namen mlade z idejami opremiti z vsem potrebnim znanjem in veščinami, da bi ti na koncu svojo poslovno idejo realizirali z ustanovitvijo podjetja. Od letošnjega februarja v operaciji Podjetno v svet podjetništva v naši regiji sodeluje 10 mladih, ki niso vedeli, kako začeti svojo podjetniško pot. Regionalna razvojna agencija Notranjsko-kraške regije iz Pivke jim nudi vso potrebno podporo, saj je mlade za 5 mesecev zaposlila. Bodoči podjetniki in podjetnice tako brez skrbi spoznavajo svet podjetništva, začeli pa so, tako kot vsi, na začetku, z oblikovanjem ideje. To pomeni, da povabimo vrsto strokovnjakov, tudi sami smo tukaj zelo aktivni in skušamo opredeliti, kaj pravzaprav oni počnejo, kaj so njihovi izdelki, njihove storitve, kdo so kupci, ki bodo kupovali te storitve in pa izdelke. In potem to njihovo spoznanje, ker to je seveda najbolj pomembno, nadgrajujemo s tem, da jim nudimo izobraževanje v različnih smereh, od financ do marketinga, do kompetenčnih izobraževanj v smislu, nekdo je lahko slab retorik, drugi bi želel neko podporo pri vse vrste nastopih in tako naprej. Poleg raznolikega usposabljanja v agenciji, ki je 10 mladih izbrala na podlagi prijave in opravljenih razgovorov pred strokovno komisijo, nudijo notranje mentorstvo, ki temelji na posamezniku. Že od vsega začetka zelo dosti delamo na tem, sama in sodelavka Zdenka Žakelj, da pravzaprav spoznamo ljudi, da vidimo, kje rabijo podporo, tudi v tem osebnostnem razvoju, profesionalnem razvoju, in to seveda spremljamo preko intervjujev, preko pogovorov vsakodnevnih, preko tedenskih poročil, preko, bi rekla, kolegijo, skratka zelo aktivno. Tukaj dodajemo še zunanje mentorje, v tem trenutku sodelujemo z dvema, to je Zoran Česnik iz podjetja Irio in pa Diana Sedmak, ki sicer nudi poslovno svetovanje, pa bolj znana po svojih polja Sivke. In ona dva pa z njimi delata čisti iz prakse. Poleg intenzivnega dela na poslovni ideji, veliko delajo na osebnostnem razvoju mladih. Mladi, ki bodo konec junija zaključili z operacijo, so praktično že na trgu. Mene je obvestil zavod in sicer so nas obvestili prek SMS-a, sem pa potem zvedla tudi drugih kolegic, ki so bile na zavodu ali zaposlene ali prijavljene in so mi one tudi svetovale, da naj se prijavim. V bistvu jaz sem bila na študiju v tujini in sem se pol vrnila in sem ugotovila, da ni delovnih mest, na katera bi se lahko sploh prijavljala, ne, nimam pa nekih poznanstev takih močnih, da bi po teh kanalih dobila službo, tako da sem si mislila, pač mogoče pa fajn, da si jo naredim sama, no, to je bil glavni razlog. V bistvu zvedla sem, da ti tukaj pomagajo izoblikovati svojo idejo in tu sem potrebovala, enostavno nisem vedela sama, kako bi se tega lotila in zato sem tudi prišla pa sem. Moja ideja je izdelovati steklene unikatne izdelke, ki bi bili predvsem največ unikatni in uporabni. Izdelovala bi v bistvu za vse starosti kupcev, za vse namene kupcev. Vse vsebine, različne delavnice in tečaje, ki jih je RRA Notranjsko-kraške regije umestila v operacijo Podjetno v svet podjetništva, mladi ocenjujejo za dobrodošle. Meni so
zelo pomagale, predvsem zaradi tega, ker jaz v štartu nisem imela točno določeno temo, no, tako da smo prvi mesec delali na kristalizaciji te teme, potem smo začeli z drugimi veščinami, ki jih potrebuješ v podjetništvu, ne, to so recimo računovodstvo, marketing, PR in tako dalje. Zdaj pa vstopamo na trg, no, tako da je tudi to, kako se pogovarjati s strankami in kako se pogajati in tako naprej. Tako da je kar, no, ta program je kar velik naredil, bom rekla, za razvoj moje ideje. Matej Kržič, ki se ukvarja z interpretacijo kulturne in naravne dediščine, kot veliko prednost operacije izpostavlja praktične izkušnje podjetnikov, ki pri projektu sodelujejo. To so neke veščine, vzvodi in tudi znanja, ki jih potrebuješ, da neko svoje podjetje ustanoviš, ga pelješ naprej in tudi razvijaš. V tem programu, ki ga imamo, v teh vsebinah, veliko delamo na osebnostnem razvoju, na teh osebnostnih lastnostih, ki naj bi jih podjetnik imel, s pomočjo predavateljev, zunanjih mentorjev, notranjih mentorjev, tudi davčnih svetovalcev, skratka vseh tistih, ki delujejo v okviru podjetij, ki na podjetje vplivajo, in spoznali smo zelo veliko konkretnih primerov, kako delujejo tudi podjetja v notranjsko-kraški regiji. Zelo smo zadovoljni ravno s temi konkretnimi primeri, ne samo s teorijo, ki jo je veliko, ampak s tem, da nam sami podjetniki povedo, kakšne so njihove dobre, slabe prakse, s čim se srečujejo na terenu, in lahko to že v štartu, na začetku tega svojega podjetja, ki ga nameravamo ustanoviti in razvijati, tudi uporabimo. Prva skupina, ki se je odločila za operacijo, bo z njo zaključila konec junija. Na RRA Notranjsko-kraške regije pa že pozivajo mlade do 35 let, ki imajo idejo in ne vedo, kaj z njo narediti, da se udeležijo nove operacije, ki bo potekala od avgusta do decembra. Javni poziv je odprt do 3. 6. Do takrat pričakujemo vloge. V tem času, se pravi od začetka poziva 13. maja do 3. 6. bomo organizirali eno javno predstavitev. Če bo povpraševanje izjemno veliko, lahko organiziramo še eno. Ampak to se bomo odločili naknadno. Ta javna predstavitev pa bo v petek 24. maja ob 10. v prostoru gospodarske zbornice v Postojni. In tam bodo lahko udeleženci dobili vse informacije, ki jih mogoče do zdaj niso jasne, ki jih ne dobijo na spletni strani, ki jih niso slišali po radiju ali pa niso mogoče kaj razumeli, pa tudi praktične informacije z vidika udeležencev, trenutnih udeležencev projekta, ki bodo tudi z nami in bodo pač podali svojo izkušnjo. V zdravstvenem domu dr. Franca Ambrožiča v Postojni so predali namenu sodobno reševalno vozilo in prenovljeno opremo nujne medicinske pomoči ter prostore zobne ambulante. V primerjavo z prejšnjimi je to vozilo večje. To pomeni več prostora zadaj v bolniškem prostoru. To pomeni, da je pacient na sredini in mi imamo pristop vseh treh strani. Več prostora, več možnosti ukrepanja že med vožnjo in razporeditev aparatov in vse oprema je taka, da lahko z lahkoto dosežemo in pomagamo pacientu. V primerjavi s slovenskim povprečjem je prehospitalna enota nujne medicinske pomoči v Postojni, kjer je zaposlenih 12 medicinskih sester in tehnikov, nadpovprečno uspešna. Mal se moramo pa tudi pohvaliti, glede na to, da smo res tako uspešni, glede na slovensko povprečje, ki ga vemo iz leta 2090 približno. Naše povprečne uspešnih reanimacije 23%, povprečje slovensko, kolikor nam je znano, je okrog 10-11%. Pa dostopni čas imamo dokaj kratek, 10-12 minut v povprečju. Vozilo je bilo obnovljeno, v celoti opremljeno, vredno 190 tisoč evrov. Pričemer je polovica, se pravi za vozilo, sta zagotovila sredstva občina Postojna in Pivka in drugo polovico, se pravi za prenovo vozila in opremo smo zagotovili iz lastnih sredstev. Prenova v bistvu prostorov prehospitalne enote je bila v vrednosti 25 tisoč evrov, medtem ko je bila prenova zobne ambulante s pohištvom in vso opremo, ker smo zamenjali tudi celotno opremo zobne ambulante, je bila 50 tisoč evrov. Oboje smo zagotovili z lastnimi sredstvi. V zdravstvenem domu načrtujejo tudi energetsko obnovo stavbe. Stavba zdravstvenega doma je dotrajana, stara je preko 30 let
in je energetsko potrošna. Zato sta obe lastnici, občina Postojna in Pivka, kandidirali za evropska sredstva na razpis v letošnjem letu, kjer je bila ocenjena investicija 1 800 000 evrov, od tega 80% evropskih sredstev. Zadnje informacije so, da razpis še ni dokončno zaprt. Morda nam je v veselje, da so nas v prejšnjem tednu prosili za dopolnitev oziroma občino, kar pomeni, da smo še vedno v igri za pridobiti ta evropska sredstva. V primeru, da ta sredstva pridobimo, bo res največja investicija zadnjih 30 let, saj se bo obnovilo celotno fasado, zamenjalo okna, streho, vhode in prezračevanje v objektu. Med dogodki, ki jih je v minulem tednu zabeležila naša kamera, je zagotovo najbolj barvitisti z predstavitve prenovljene avle Dijaškega doma Srednje gozdarske in lesarske šole Postojna. V avli, ki se razteza na 350 kvadratnih metrov, je poleg svežih barv moč najti veliko novih pristopov, slovensko znanje in unikatne izdelke, ki so jih prispevali domači ustvarjalci in tudi SGLŠ-jevci. Ko so pred leti na šoli razmišljali o prenovi prostora, so se odločili, da nalogo zaupajo skupini arhitektov Svetu Mes. Mi smo probali oživiti prostor vmes, ki pač ta avla je, se pravi nekakšno skupno okolje, kjer se zadržuje tako dijaki, kot v bistvu tujci, ki pridajo si ogledati Postojnsko jamo in se nam zdi izredno pomembno, da je to pač nekaj več. Prostor pravzaprav vsebuje različne programske okvirje, kjer se dogajajo različne aktivnosti, se pravi od 3D Tetrisa, kjer si lahko sam postaviš pohištvo, do nekakšnega lounge, kjer se lahko usedeš in bereš. Potem imamo galerijski prostor, ki se spremeni v nekakšen lokalni barček lahko, potem v bistvu recepcijo, print prostor, tiskarno, mali nogomet, v bistvu občutek, da si nekako doma, ampak hkrati tudi v nekakšnem urbanem okolju. Odločili so se za svež pristop, ki jim je nalagal, da prostor v celoti olupijo in van na koncu čim manj unesejo. Novo podobo avle so njeni primarni uporabniki, dijaki in dijakinje šole, različno sprejeli. Prej je bilo boljše, ker je bilo bolj tako vse v stilu, pač z našim poklicem, ki je bilo vse leseno. Dobro, vse je tudi tako ni slabo. Ne? Avla je bila sama sebi namen oziroma je bila funkcionalna, pa vendar smo rekli, da času, v katerem živimo in zaradi tega, ker smo imeli precej poškodb na stropu avle, zaradi puščanj vode v sanitarijah na prostorih više gor, smo se odločili, da jo bomo prenovili. Skupina Svetu Mes je pred 4 leti pripravila obnovitveni načrt. Na šoli pa je sledilo iskanje financ. Dva projekta sta zade in pa seveda in precejšen vložek tudi Srednje gozdarske in lesarske šole in je nastalo to, kar se danes vidi. Modern, pa vendarle zelo funkcionalen ambient, ki pa mislim, da je vreden, da se ga pride in da se ga pogleda. Prenovljena avla je velika pridobitev tudi za goste mladinskega hotela Proteus, saj predhodno urejenega skupnega prostora za mlade popotnike niso imeli. Sedaj imajo ti na razpolago internetni kotiček, bralni kotiček, kuhinico in dovolj prostora za medsebojno druženje. Projekt umeščanja novih vsebin v avlo pa še ni končan. Na šoli stremijo k temu, da bi čim prej zaživela tudi kinoteka in kotiček s prigrizki, v katerem bi ponujali lokalno pridelano hrano. Ta delček s prigrizki je že tako namenjen, ker mislim, da Postojna razen na bencinski črpalki in avtocesti pravzaprav nima, da bi v svoji ponudbi osnovni imela lokalno pridelano hrano v gostinskem lokalu. Tukaj načrtujemo, da bi vsaj polovica teh produktov, ki jih bomo ponujali, bila taka brez mikrovalovk, spečeno na licu mesta in podobno. Seveda bodo takrat vabljeni vsi Postojnčani, ker jaz mislim, da je nekaj tudi takih, ki bi tako ponudbo, ki bi veselila taka ponudba. Ko gre za kinoteko, pa bo potreben še dodaten denarni vložek, pove Karnilova, ki bi kinoteko povezala s slovenskim festivalskim filmskim dogajanjem.
soboto je prostovoljno gasilsko društvo Razdrto v sodelovanju z gasilskimi zvezami Postojna, Sežana in Vipava ter gorskimi reševalci, reševalno skupino Postojna, zdravstvenim domom in policijsko postajo Postojna, podjetju Profiles v Razdrtem izpeljalo obsežno vajo. Prišlo je do delovne nesreče, poškodovanih je bilo več oseb in sicer 3 osebe so bile pol tudi pogrešane, so jih gasilci že znosili ven, zdaj imamo pa še 2 pogrešani osebi trenutno na silosu, ki jih bodo pa fantje z gorske reševalne uskrbeli v sodelovanju z NMP Postojna. Kaj pa razsežnosti požara? Zdaj o tem še ne morem govoriti, ker intervencija še poteka. Mi bomo 2 ponesrečenca, ki sta na vrh silosa ostala, ker jih niso najdeli, na koncu so videli, kje so, sta poškodovana. En ima poškodbo prsnega koša, drugi je zastrupljen z monoksidom. In ker gasilci ne morejo transporta upraviti silosa dol, bomo to upravili gorski reševalci. Kaj pravzaprav se je zgodilo, a kaj veste že, je veliko ponesrečenih? Ne bi šlo za požar v podjetju Profiles in za večje število poškodovanih vaja. Enega smo uspešno oživljali, 2 sta težje poškodovana, tudi že oskrbljena in odpeljana. Še 2 poškodovanca čakamo. Sem bil poškodovan v tovarni, sem si zlomil gleženj. Kaj se pa zgodilo? Spotaknil sem se in sem padel v neko luknjo v jašek. Na dvorišču podjetja smo srečali tudi ustanovitelja podjetja Profiles Rudolfa Blaška, ki je pojasnil več okoliščin, ki so pripeljale do delovne nesreče in požara. Tukaj smo imeli eno nesrečo, viličaristu je prišlo slabo. Mislimo, da mu je prišlo slabo, ker je preverjen viličarist, se je zaletil v en stroj, kjer je poškodoval 2 delovca, eden je bil ukleščen, enega so hitro rešili, to drugo smo rabili bistveno več časa, bistveno več tehnike, da se ga je rešilo, se ga je odpeljalo, je bilo to rešeno in obenem se je zgodil tudi požar. Ta požar je šel potem v filter, z filtra je potegnilo v silos, v silozu je bila potem eksplozija in gor so bili naši fantje, so to reševali, so hoteli rešiti, oni so zdaj poškodovani na silozu, pravkar je zdaj gorska reševalna služba, kjer jih bo poskušala spraviti, to so 20 metrov visoki silozi, tukaj so mogoče gasilci malo opremljeni, zato so poklicali tudi gorsko reševalno službo, ta enota iz Ljubljane in pravkar poteka ta akcija reševanja teh 2 naših delovcev dol. Ja, verjetno tukaj so tudi svojci delavcev zaskrbljeni. Normalna stvar. Tukaj so med njimi so tudi svojci, ki pač taka nesreča, ni vsakdanja nesreča, je to prva nesreča pri nas, ampak zgodilo se je. Razloga za pravo zaskrbljenost ni bilo, saj je šlo le za vajo, a kljub temu so v soboto vsi vpleteni z vso resnostjo izpeljali vajo. Ker je lesarstvo požarno ogrožena dejavnost, so se v Profilesu z veseljem odzvali po vabilu. Pri nas smo dejansko družina gasilcev. Moj oče je bil gasilc, jaz sem gasilc, sin je gasilc in tako naprej in se pomembnosti tega gasilstva še kako zavedamo. Dejansko smo lesari, kjer je to požarno ogrožena dejavnost. Imamo hidrantno omrežje, imamo javljalce požara in vlomov in tako naprej, vendar pri nas obratujemo preko 3 mega elektrike imamo inštalirane, lansko leto smo porabili 7 milijonov kilovatov, zdaj bomo porabili po novem, ker širimo dejavnost 9 milijonov, morda še več kilovatov, za vse to se vrti toliko strojev, toliko ležajev, toliko vsega skupaj in smo dejansko resnično požarno ogrožena dejavnost. Imeli smo pred 7 ali 8 leti podobno akcijo, enako kot je ta danes, morda je danes tehnike toliko več, kot je bilo včasih, in se nam zdijo te zadeve zelo pomembne. Moram reči, da smo na enem teritoriju, na kraju občine in sodelujemo tudi z gasilskimi društvi, ne samo naše zveze iz Postojne, kjer so te društva vse tukaj danes, ampak tudi Senožeče, ki je zelo močno gasilsko društvo in izpod Nanoza, se pravi še 2 drugi gasilski zvezi, se pravi Sežana in Vipava in Postojna so tukaj danes vse 3
prisostujejo te akciji in tem reševanju. Ne? In mislim, da smo zelo zadovoljni, zelo dobra vtisa dobivamo, kako je pravzaprav vse skupaj organizirano, kako so prišli hitro, kako pripravljeni vsi skupaj pravzaprav pomagati. Ne? Minuli petek, natanko ob 12, so kljub dežju zaplesali. Tako kot zadnjih nekaj let se maturantje in maturantke pred zaključkom šole in še pred maturitetnimi preizkusi zberejo v večjih mestih po Sloveniji in zaplešejo maturantsko četvorko, ki velja za največji sinhroni ples na svetu, ki se je že nekajkrat opisal v Guinnessovo knjigo rekordov. Za postojnsko parado in prave korake okoli 250 letošnjih maturantov so tudi letos poskrbeli v plesni šoli Urška, kjer ocenjujejo, da so se maturanti odrezali. Ja, jaz pravim, ne, odlično, v kakršnem koli stanju so že bili. Ne, taj je bilo super, sploh meni je to en poseben dogodek, en poseben trenutek in meni je bilo zelo lepo in tudi oni so bili kar... V redu. Na tej četvorki se je pokazal pač klasičen nastop, ki ga pleše tudi na samem maturantskem plesu. Vse slike, vse štiri slike, takšne kot so tam. In seveda naš slavnostni valček z drugačno glasbo, ker smo pač stojimo za našo Slovenijo. In en kankan, malo za žur. Tako da ponavadi še kaj več zaplešemo, ampak danes so nas avtobusi prehiteli, vemo, da se jim mudi. Mudilo se jim je namreč v Ljubljano na vseslovenski maturantski žur na gospodarskem razstavišču, ki se ga je udeležila tudi večina od 190 dijakov in dijakinj srednje šole Postojna, ki letos zaključujejo šolanje. Tako kot sem že dopoldne povedala, maturantom se s temi simbolnimi dejanji, kot je maturantski ples, kot je četvorka, parada, nekako poslavljamo vsake generacije maturantov, ki zaključuje na naši šoli. Na enak način se pa tudi oni poslavljajo od srednješolskega obdobja in bomo rekli od enega obdobja brezskrbnosti, ki je drugačno, kot so potem naslednja leta, leta študija, leta zaposlitve, leta ustvarjanja svoje ekonomske eksistence in identitete v življenju. Torej, vsekakor je matura še pred njimi pomemben preizkus, pomemben kamenček, vedno jim zaželimo veliko znanja, pa tudi kanček sreče, ker tudi kanček sreče je včasih potrebno za kakšno točko, zato da so res uspešni. Spodbujamo jih, da pravzaprav pokažejo tisto, kar je najboljše v njih. Trudimo se z njimi, da bi dejansko pokazali največ, da bi mogoče dobili tudi tisti laskavi naslov zlati maturanti. Pravimo jim, da ne smejo biti zadovoljni s povprečjem, kajti čas in pa trg in pa, bomo rekli, svet, ki jih čaka, ne bodo zadovoljni s povprečjem in dejansko se bodo mogli izkazati v svoji najboljši luči. Tako da držimo pesti zanje in verjamem, da se bodo izkazali tako, kot najbolje vejo in znajo. Nekaj manj kot 60 dijakov in dijakin pa se z letošnjim poletjem poslavlja od srednje gozdarske in lesarske šole. Jaz upam, da smo jih vsaj delno pripravili na vstop v življenje odraslih. Tisto, kar sem jim tudi danes povedala, življenje je sestavljeno iz mnogih barov in ena izmed njih, ene so bolj vesele, ene so bolj malo mogoče težje ali pa temnejše. Danes je bila ena od tistih svetlejših. Kar bi jim rada povedala je to, pa verjetno jim zaenkrat, če nismo znali dopovedati, da te svetlejše so kratke, in jih je vredno trezen preživeti. In upam, da bodo to prej ali slej spoznali, da se imaš lahko lepo in brez vsebnosti alkohola in da je teh trenutkov v življenju pravzaprav zelo malo in jih je vredno doživeti. Da je pa za te trenutke pravzaprav potrebno marsikaj narediti pred tem. Torej, vpisati so se mogli skozi celo srednješolsko obdobje, biti uspešni do tega trenutka, da so lahko prišli. In to je vir zadovoljstva, ki tega pa nihče ne more vzeti. In to ne bi bila popotnica. Letošnja popotnica, ki mi je ta trenutek nekako padla.
Baletno društvo Postojna je minulo soboto spet razveselilo postojnsko občinstvo z novo zaključno baletno predstavo Debussyjev večer. Društvo, ki deluje od leta 2006 in ki je v letošnjem letu poskrbelo za prek 150 otrok, ne deluje le v Postojni. Baletno društvo Postojna deluje še v Cerknici, enoto imamo tudi na Rakeku, Starem trgu in pa v Logatcu. Skozi šolsko leto si v bistvu pripravimo plan, da nekako v prvem delu od septembra do decembra otroke res poučujemo, jih pustimo, da tudi uživajo v plesu, da izrazijo tudi svoje čutenje telesa. Jih pa seveda pripravljamo potem na prvi nastop, ki ga nekako imamo v decembru. Reprizo tega nastopa obogateno potem z vsemi člani naredimo še v mesecu kulture, v februarju, ter v mesecu maju vedno naredimo tudi zaključni baletni nastop našega društva, kjer se vsem staršem pokažejo, torej vsi otroci vseh skupin. V letošnjem letu imamo 18 delovnih skupin, tako da smo zato morali letošnji zaključni nastop narediti pravzaprav v dveh nastopih, torej danes ob 15. uri in pa s ponovitvijo premiere ob 17. uri. Pri nastajanju zaključne baletne predstave so otroke po skupinah vodile mentorice. Točno tako, naša dekleta so v bistvu vse priznane baletne učiteljice, ki seveda poleg baletnih strokovnih nazivov imajo še fakultativne izobrazbe. Tamara je v bistvu diplomirana kulturna glasbena pedagoginja, tako da je bila kot režiserka pozvana tudi tokrat in mislim, da je delo opravila čudovito. Režiserka Tamara Polanc je priredila in skrajšala Debussyjevo biografijo. Njegovo življenjsko zgodbo pa prelila v plesne korake. Skozi baletno govorico se je občinstvo seznanilo življenjem in delom tega znanega skladatelja, saj je bil namen predstave tudi izobraževalne narave. Debussy je zelo zanimiv skladatelj, ne samo njegove skladbe, ki so bile precej revolucionarne za tiste čase, ampak tudi njegovo osebno življenje. Vemo, da je bil precej mahnjen na ženske, da jih je precej menjal, pa tudi z denarjem ni znal delati. Nekaj časa je živel v revščini, potem pa tudi, ko je kaj zaslužil, hitro tudi zapravil. Bil je pa tudi zelo dober lažnivec. Sam je rekel, da je umetnost najlepša laž. In ni se veliko zmotil. Pri pripravi zaključne baletne predstave pa je sodelovala tudi glasbena šola Postojna. In sicer so pripravili 5 točk živo s klavirjem, 1 tudi s flavto, tako da smo malo popestrili ta program še živo glasbo, ko je lih glasbena vsebina. Na območnem srečanju v Postojni so se zbrali taborniki iz Južne Primorske. Društva prihajajo iz južnoprimorskega notranjskega območja, torej od Cerknice do Pirana, Kopra, Portoroža, Sežana, Bistrca, Postojna. Iz vseh teh rodov prihajajo. Koliko je torej tukaj društev? Približno 6-7. V bistvu nekatere so bila včeraj, ki imajo mlajše otroke, nekatere so prišli danes starejšimi. Otroci se preskušajo v taborniških veščinah, torej od postavljanja šotora do kurjenja ognjev, seveda orientacija, zgubijo se kdaj, osnove morze abecede, torej signalizacije, lokostrelstva in pa različna zabavna tekmovanja. V bistvu taborniške veščine, da se preizkusi, kako so se naučili. Prvi tekmovalni dan je bil najuspešnejši za domači rod Kraški viharniki. Vse naše ekipe so bile med prvimi tremi, torej od najmlajših 6-letnikov pa tja do 10-letnikov, 11-letnikov. In danes pa tudi čakamo, kako bo. Punce in fanti so se pripravili. Včeraj smo bili zelo ponosni na vse te najmlajše, tako da smo zelo veseli. Ja. Najuspešnejše ekipe se zberejo na državnem mnogoboju. Po močnem mnogoboju, ko lahko si ali na prvem, drugem in tretjem mestu, se lahko udeležiš državnega tekmovanja, ki bo letos na Mirni na Dolenjskem. Tja se ponavadi odpravimo z vlakom. Če le često dopušča, namreč je lih med izpitnim obdobjem našimi študenti, potem malo ali ne. Drugače gremo z vlakom, tam smo cel vikend, se pa dobimo vsi taborniki iz cele Slovenije. Pred vrati so že poletne počitnice, ko bodo taborniki preživeli kar 10 dni ob reki Lahinji. Leto se bomo na tabor odpravili med 19. in 28. julijem in sicer gremo ob Lahinjo. Zanimivo bo prvič zato, ker nas bo malo več kot ponavadi, namreč imamo dosti novih članov. Tja se odpravimo z vlakom in preživimo 10 zelo lepih dni ob reki, s kanuji, ob taborniškem ognju zvečer s kitaro. Neka nepozabna dogodivščina. No, predvsem pa tabor je neka pika na i celotnega šolskega leta,
ko se otroci preizkusijo vse tiste stvari, ki so se jih naučili med letom dejansko v praksi na popolnoma drugačen način kot v šoli ali pa doma. Karate klub Postojna je minulo soboto v športni dvorani šolskega centra v Postojni že 12-tič organiziral mednarodni karate turnir, ki ste ga s pozdravnim nagovorom odprla župan občine Postojna Jernej Verbič in predsednik Karate zveze Slovenije dr. Igor Zelinka. Turnirja se je udeležilo skupno 436 tekmovalcev iz 59 karate klubov petih evropskih držav, ki so se pomerili v 635 nastopih, ukatah in borbah. Najuspešnejši so bili tokrat tekmovalci športnega društva Nova Gorica, saj so osvojili 11 zlatih, 9 srebrnih in 12 bronastih odličij. Na drugem in tretjem mestu sta bila kluba iz Italije, na četrtem mestu pa je pristal karate klub Postojna. Skupno so Postojnčani osvojili 2 zlati, 11 srebrnih in 16 bronastih odličij. V svojih disciplinah in katah in borbah so medalje osvojili Sara Lišinovič, Nuša Habjan, Tina Stegal, Zala Kuštrin, Ajan Prelc, Svit Pavšič, Marko Pantelič, Enej Rizmanovski, Andraž Stefanovski, Elma Lišinovič, Sara Arsenič, Tjaša Kandare, Tijana Ivanovič, Katjuša Stefanovska, Luka Česnik, Adnan Pašagič, Peter Avbel, Martina Vičič, Bratislav Rakič, Primož Ludvik in Boris Jovič. So sporočili iz karate kluba Postojna. Zagotovo ste jih že zasledili in ali obrnili pogled ali pa obstali in jih občudovali. Tudi v Postojni je namreč nekaj takšnih ljudi, ki jim parkur ni le gibanje, temveč način življenja. Parkur še ni šport, nam je pojasnil Sandi Banovič, temveč disciplina, v svoji srži pa umetnost gibanja čez ovire. In ker je gibanje zapisano v samem človeškem DNK-ju, je parkur praktično star toliko kot samo človeštvo. Od vedno so obstajali atleti, akrobati v plemenih, potem pa se je to začelo vojaške namene izkoriščati in lih iz Francije izvira iz vojaških veščin, kjer se je prenesel pol na ulico. Parkur bolj ali manj prakticirajo v urbanem okolju, kjer je ovir še več kot dovolj, tudi v Postojni. Pri nas se je začelo razvijati to vse skupaj konkretno v Postojni pred 6 leti, ko je Enej začel trenirati. Eno leto kasneje sem se mu jaz pridružil, pa še en član, ki zdaj več ne trenira. Še predtem so v Sloveniji že trenirali, ampak so to opustili. No, mi pa nadaljujemo od takrat, ko smo začeli in postajamo boljši. No. Čeprav se s parkurjem ukvarjajo že dobrih 6 let in imajo kar nekaj sledilcev, pred kratkim so tudi posneli reklamo za znanega slovenskega pivarja, pripravljajo in se udeležujejo tekmovanj tako doma kot v tujini, zaenkrat še niso ustanovili kakšnega formalnega združenja. Nismo organizirani, ker do zdaj še noben ni dal pobude za neko organizacijo, ampak delamo na tem počasi, se pravi, bomo ustvarili najprej neko neprofitno organizacijo in širili znanje naprej v organizirani obliki, kar je tudi prav. To vrstno gibanje pa ne pride čez noč. Potrebne so ure in ure treninga. Najbolje pod nadzorom že prekaljenih mačkov. Mi, ko smo začeli, seveda je bilo dosti poškodb, dosti napak smo delali, ampak na napakah se pač učimo. Dosti časa smo potrebovali za to, da smo se nekaj navadili, medtem ko tistim, ki se zdaj nam pridružijo, se precej hitreje navadijo, ker mi že imamo določene izkušnje. Lih zato je treba poudariti, da je treba gledati filmčke na YouTube, gledati tele stvari, kako se sploh začne, ker ti ne moreš začeti iz 5 metrov skakati, če nimaš telesa narejenega za to. Se pravi, treba najprej zgraditi mišice, tehniko, mentalno in fizično moč in potem gre lažje. Ne? Enej Progar in Andraž Kuret veljata za začetnika parkurja na Postojnskem. Kot pove Progar, ga je k disciplini pritegnila prav želja po gibanju. V kratkem bodo Postojni začeli z izvajanjem delavnic o parkurju, na katero so vabljeni vsi, ki jih parkur mika. Začeli bodo z osnovnimi preskoki in tehnikami premagovanja ovir, ki jih bodo v končnici povezali v tekoče gibanje. Šport je navaren in ni navaren, kolikor si sam pač dovoliš. Zdaj,
To je pač odvisno od posameznika, koliko si tudi želi pač uspeti, koliko želi znati. V glavnem za tiste, pa ko so ne vem, pod 10, pod 15 let, je pa najbolj, da začnejo prvo z gimnastiko, v kakšne gimnastične učilnice, ker je dost blizin, kakšnih ovir za preskakovanje. Pa počasi se začne to tudi od zunaj, no, po 15 leti, recimo do 15 let, ali jih ni najbolj skakati, pač, ker tu trpijo kolena in tako, ker otrok še raste. Ne. Po 15 letih pa se že kar da. In kako do postojnskih parkurjevcev in ostalih informacij? Prek Facebooka. Parkour Freerun Slovenija, to je en forum, tam se dopisujemo, dobivamo po raznih lokacijah, po različnih mestih, tudi v tujini. In tam dobijo tudi vse informacije nadalje od ljudi, ki že nekaj znajo. Thank you.